Lepo pozdravljeni v današnjem trgovanju sejo Optim Trader, danes je 2. december in ponovno smo skupaj v začetku trgovanega tedna. Skratka, trgovanje z izrednimi finančnimi instrumenti je tvegane narave in ni primerno za vsakega vlagatelja. Na današnji dan se strani makroekonomskih objav je postregel sicer z proizvodnim indeksom v posamezne države v Evropi in da ta je bil več ali manj v skladu s pričakovanji, skratka ni bilo večjih presenečenj. V popoldanskem času, ob 4 po našem času, bo imel tudi nova predsednica Lagarde govor. Tudi tukaj bo zanimivo stanje, kakšno stališče bo zavzela za prihodnje in ker po mojem mnenju se začne neko novo obdobje po Mariu Draghiju. Po popoldanskem času pa tudi zelo pomemben podatek, ki je Manufacturing Index, ki zna tudi to euforijo na delniških trgih, v primeru, da bi bila negativen podatek glede na pričakovanja tudi umiriti. Zdaj, če si pogledamo malo delniške trge po posameznih indeksih, vidimo, da te kažejo na nadaljnjo rast še naprej navzgor. Tudi indeks DAX je prebil ta podelček oziroma stranska grana navzgor, tukaj rast vse do 13.490 oziroma 13.570 točk je definitivno možna. Je pa tukaj vprašanje, dokam in kako lahko še indeks raste, glede na trenutno zelo močno pozitiven november, še v decembru. Tudi indeks S&P je na rekordnih ravneh in nič ne kaže na to, da bi prišlo do kakšnega popravka. Dokler bo trg, bom rekel, stabilen in tudi to je možno, lahko tudi tukaj pričakujemo nadaljevanje rastočega trenda še naprej navzgor. Definitivno pa bi tukaj dal veliko mero pozornosti, kajti tudi če pogledamo recimo gibanje vrednosti trenutno cene zlata, je možen tudi tukaj pri ceni zlata padec vse do 1420 dolarjev za unčo, se pravi tudi tukaj lahko glede na situacijo tudi to, da se obrne, je pa možno, da bo se dejansko tečaj tukaj umiril in odbil nazaj proti 1500 dolarjev za unčo. Veliko bo odvisno tudi od indeksa VIX-a, ki je glede na tole močno podporo začel prebijati na vrednosti in nekako že znak, da bi lahko določeni vlagatelji tudi na teh nivojih, kot so sedaj, začeli unovčevati svoje donose. Če pogledamo se tudi delnico Volkswagen oziroma posamezne delnice, vidimo dejansko na tem nivoju je tudi gibanje vrednosti posamezne delnice zelo stabilno, tudi Volkswagen ne glede na situacijo je še zmeraj v popravku in v primeru preboja nad 180 oziroma 179 evrov za delnico lahko se še dvigne bistveno više tudi čez domnoma vse do vrednosti 190 evrov za delnico tudi v letošnjem letu. Tudi Siemens je v podobni situaciji, odboj tukaj tudi lahko temelji se do 121 dolarjev oziroma evrov za delnico, kar je nekje dobro, skoraj oziroma slabe 3% od njihovih nivojev. Tudi to je nekako dobro izhodišče za nadaljevanje rastočega trenda v tem pogledu. Če pogledamo se tudi ostale delnice Alibaba, ravno tako tudi tukaj lahko odboj vse do 111, zdaj smo na 211, 211 dolarjev za delnico, glede na to, da je tečaj v petkovem trgovanju prebil tukaj 198 dolarjev za delnico, je to izjemno izhodišče še za nadaljnjo rast. Je pa seveda po posameznih teh nivojih treba biti izjemno, izjemno previden. Enako velja za Netflix, ki je tukaj nekako rast, bomo rekel, skoraj zelo, zelo verjetno, da bo dosegel 320 dolarjev za delnico, možno tudi popravek nazaj na 308. Ampak nekaj oznam, kot tega nivoja se bo tečaj gibal in najverjetneje tudi ta nivo praktično dosegel. Podobno velja tudi za delnico Tesla. Tesla se je ravno tako zelo dobro stabilizirala in v tem pogledu na tiste, bom rekel, malo bolj ponesrečen pick-up, ki so ga predstavili prejšnji teden, tudi zdrs, ki je bil posledica tega, malo situacijo ni, mora biti, pokolikor ohranjen na raven nad 325, da bo tudi odboj nazaj proti 347, zelo verjetno, v primeru preboja pod 325 pa najverjetneje padec nazaj proti 310 ali pa 300 lahko tudi je delnica deležna. Podobno velja za Microsoft, ki je, oziroma Apple, se opravičujem, ki je v tem pogledu ravno tako z manjšim popravkom začel ponovno z rastjo in tudi tukaj v primeru, da se bo tečaj prebil čez tole odporo, ki je že dosegel pred kratkim, 268 dolarjih za delnico, najverjetneje prebil tudi raven 270 dolarjev. Tudi tukaj kaže vse na to, da se rast lahko še kar nekaj časa nadaljuje. Enako velja za Microsoft, ki je ravno tako po dobrih rezultatih delnico uspelo prebiti
tako le močno odporo kot tudi vmesni trikotnik, tako da je sedaj se nahaja na 152 dolarjih in najverjetneje rast lahko še traja kar nekaj časa. Za zaključek bi še rekel besedo dve o Disneyju, ki je ravno tako kot tudi bom rekel Netflix v dobrem izhodišču za dano rast, prebil tale trikotnik navzgor in dokler tečaj se nahaja nad 150, je verjetnost rasti nadaljnje izjemno, izjemno velika. Pomembno bo, da tečaj ne zaključi pod 149 oziroma 148 dolarjih, v primeru tem bi se naj lahko popravek, lahko tukaj zdaj enkrat še delimo. Zaenkrat omenim, da imamo dobro izhodišče še naprej za navzgor. Zaenkrat bi rekel, da je treba biti pretežno previden pri vseh teh rastočih delniških trgih in ne preveč tvegati in si morda tudi zastaviti morda kakšno ločevanje pred samim koncem leta. Toliko z moje strani za nas, lep pozdrav, do naslednjič, naslednje.